Lep pozdrav danes na ta pomemben dan, se pravi, slavimo na nek način dan zmage oziroma konec druge svetovne vojne. Je pa tudi že nekaj časa ta dan tudi dan Evrope, ne, ker recimo, da je nova Evropa se zgradila po drugi svetovni vojni in na nekih novih vrednotah, ki naj bi poudarjale predvsem mir. Vemo pa, da v vsakem trenutku ne, se moramo še bolj truditi zanj in še bolj spominjati na tisto, kar nas lahko preteklost nauči iz določenih dogodkov, kot je bila ta druga svetovna vojna. Ne moram reči, da je bil dogodek, ampak je bilo kar dolgotrajno proces in dolgotrajno mučenje in ja, tako, in veliko stvari, ki so se zgodile. Ampak danes nisem jaz tukaj zato, mi smo dopoldne že imeli eno vodstvo, ravno tako z našo kolegico, kustosinjo zgodovinarko Mihaelo Kovačič, pa ti kar predajam besedo. Še enkrat vas lepo pozdravljam in vas kar vabim, da gremo na razstavo, kjer vam bom pač malo povedala o tem času. Tako da kar za menoj. Stalno razstavo o 20. stoletju v Posavju, ki se imenuje po 10 zastavami 1900-1990 Posavje. Kar pomeni, da je v 20. stoletju na našem ozemlju vihralo 9 zastav. Samo v času druge svetovne vojne, ki ga imam danes namen predstaviti za vas, so vihrale 3 različne zastave. Nahajamo se sicer v prostoru, ki prikazuje prvo polovico 20. stoletja pred drugo svetovno vojno, vendar o tem vam danes ne bom toliko razlagala, oziroma ne bom razlagala, ampak je to prostor in čas, ki je pravzaprav neka uvertura v drugo svetovno vojno, ki je bila najsmrtonosnejša, najobsežnejša in najobsežnejši in najbolj drag spopad v zgodovini človeštva. V vojni je izgubilo življenje okrog med 50 in 70 milijoni ljudi, no, različni podatki se navajajo, tudi zaradi tega, ker je veliko ljudi umrlo tudi zaradi posledic druge svetovne vojne. Zajelo res večino človeštva in zajelo je tudi naše Posavje. Vzroki za drugo svetovno vojno so pravzaprav med obema vojnama vzpon nacizma in fašizma v Italiji, v Nemčiji nacizma s Hitlerjevim prihodom na oblast leta 1933. Potem je bila Nemčija tudi tista, ki je v prvi svetovni vojni dobila strašne pogoje, ki jih je morala izpeljati in je bila nezadovoljna tudi zaradi tega. Pa še leta 1929 je bila svetovna gospodarska kriza, ki je ustvarila tako socialno bombo, ki je pravzaprav omogočala vzpon avtoritarnih režimov. Tako da začetek vojne sicer se šteje uradno 1. september 1939, na naše ozemlje pa potem naših tal se pa dotakne potem, ko Jugoslavija podpiše pristop k trojnemu paktu marca in se v bistvu vojska temu upre in izvede državni udar, kar Hitlerje razjezi in napade Jugoslavijo 6. aprila 1941. In vas vabim v prostor, ki označuje to obdobje. Ta nesrečni 6. april in kako je zaznamoval našo posavsko regijo, no. Regija Posavje je bila razdeljena med 3 okupatorje.
in sicer med italijanskega, nemškega in hrvaškega, se pravi NDH, država NDH. To je bilo 5 obmejnih vasi ob Hrvaški, je bilo priključenje tej državi, mislim, ja, državi. 6. aprila je bilo najprej napadeno letališče Cerklje ob Krki. In nekako v Brežice so prišli 11. aprila, no, kakor jaz to razumem, te datume. Od vseh okupatorjev je bil najhujši nemški. Nemški okupator je v bistvu želel, da pozabimo, da smo Slovenci, Slovenci pozabimo, da smo Slovenci. Želel je v bistvu res, je začel z ukrepi raznarodovalnimi in sicer že pred okupacijo je imel plan, da 220 000 Slovencev izseli iz tega območja. Prepovedan je bil takoj slovenski jezik, uničevali so knjige, zapirali so šole, obvezna je bila nemščina, ponemčili so imena, krajevna imena so spremenili v nemška in tako da je bil ta njihov način res zelo krut pa zato, ker že takoj naše Posavje je pač doživelo eno tako posebno usodo tudi na slovenskem nivoju zaradi tega, ker je že takoj na začetku je bil v prvem valu, so izselili najprej izobražence in sicer v Bosno, Srbijo in na Hrvaško. Od tega je bilo 645 Posavcev. V drugem valu oktobra talele razglas se je nahajal po vseh po vseh vaseh, ki so bile namenjene izgonu. 20. oktobra in 23. oktobra 1941 se je začelo izseljevanje posavskega prebivalstva v nemške dežele, približno v 300 delovnih taborišč. Od oktobra pa do junija 1942 je bilo izgnanih 37 000 ljudi. V celoti pa nekako 43 do 45 tisoč oseb. Ostali so doma samo tisti, ki so bili nujni za infrastrukturo, se pravi železničarji, rudarji. V glavnem, če gremo pogledati tukaj noter, ker nas je malo, gremo lahko vsi. Ogromno fotografskega gradiva tudi v mojem muzeju hranimo iz taborišč. Bili so poceni delovna sila, otroke so želeli ponemčiti in so jih dali majhne v vrtec, večje v šolo, po 15. letu so pričeli z delom. Seboj so lahko odnesli samo nekaj obleke in hrane, za sabo so pustili praktično vse. Tako da, recimo, ko sem govorila o fotografiji, ta fotoaparat je zelo zanimiv. To je v bistvu bil last Viktorja Strmeckega iz Bizeljskega, ta fotoaparat, ki je imel 6 fotoaparatov v izgnanstvu in je zelo veliko slikal. Tudi njegove fotografije hranimo v muzeju. Fotografija je bila zelo pomembna tudi zaradi propagande in sicer so želeli tudi Nemci pokazati s fotografijo, da se izgnancem v Nemčiji ne godi slabo. Na izpraznjena in pa še na topla ognjišča pa je nemški okupator naselil kočevarje iz Kočevskega. To so bili kočevski Nemci, ki so že 600 let živeli na slovenskem ozemlju in
so ohranili svojo identiteto, nemško, svoj nemški jezik, ki je bil zelo spremenjen sicer, in ga danes nekako je v izumiranju, ne. Kočevarji so prišli pod italijansko okupacijo in so nekako želeli, oziroma v Rajh, in 11.500 oseb, 1509, mislim, da je natančna številka, je bilo preseljenih takoj, mislim, da se že novembra, 12. novembra, mislim, da se je začela pa selitev kočevarjev na izpraznjene domačije. In vse do konca vojne so pač živeli na naših domačijah, mislim, na naših posestvih in na koncu doživeli kruto usodo, ker so morali oditi in so ostali brez imetja, brez zemlje, brez tiste v kočevju in brez te, ne. V glavnem so šli po drugi svetovni vojni v Ameriko. Tako da zapustili so hranimo tudi nekaj dediščine v muzeju, premične dediščine seveda kočevarjev. Oni so na hitro pravzaprav zapustili, niso tudi mogli vzeti veliko stvari s seboj. Tako da recimo ta omara je, mislim, da iz Bizeljskega, kjer so jo imeli Nemci iz Tirolske v lasti. Slišite v ozadju partizansko glasbo in smo že v prostorih odpora, ki se je na našem področju začel zgodaj. In sicer prva takšna skupina, krška partizanska skupina, je bila ustanovljena že junija 1941, ki pa je takoj po prehodu v ilegalo bila izdana in so jih Nemci ubili v gozdu nedaleč stran od Brežic, no. Dobrava pri Brežicah. In to so bile v bistvu tudi prve žrtve nacizma na Slovenskem. Druga takšna odporniška skupina pa je bila Brežiška četa, če greste za menoj. Ki pa je bila ustanovljena oktobra 1941. To je v tistem času, ko so že začeli z izganjanjem Slovencev z tega našega območja. In v glavnem so že izvajali res akcije, se pravi, da so minirali železnico, onesposobljali, da bi preprečili izgon. Po enem mesecu je bila tudi ta Brežiška četa izgnana, in sicer stojimo za delom hrama, v katerem so se skrivali in bili obkoljeni. 4 partizani so umrli že v samem napadu, ostalih 10 pa so potem so bili ustreljeni v sodnih zaporih. Teh prve 2 čete hranimo predmete, to so krški borci, Brežiška četa, predmeti, pa na voljo so pa tudi pisma, ki so jih pisali iz Maribora domov. Taka ganljiva, no, pisma. Spomladi leta 1942, po nekaj časnem zatišju, pa so na Bohorju ustanovili prvo kozjansko četo, ki je bila
tudi kmalu razbita, ampak je ta iskra tega upora tlela naprej in jeseni leta 1942 je bil ustanovljen kozjanski bataljon, sestavljen iz 3 čet, ki so v bistvu prizadevno delali za svobodo. In šele leta 1944 so res množično začeli prihajati borci v partizane na Bohorju. Bohor je pravzaprav hribov je v Krški občini, sosednji občini. Ne vem, koliko poznate. Ja. In to je res takšno gozdnato področje, ki je omogočalo skrivanje in skrit takšen teren. No. Se pravi, borci prihajajo zares šele v začetku leta 1944 in 27. aprila je bil ustanovljen kozjanski odred. Najprej z 2 bataljonoma, na koncu z več kot 1000 borci, ki so v tem letu 1944 naredili res tako veliko osvobojeno ozemlje na Kozjanskem in že upravljali to področje s tem, da so tiskali časopise, imeli šole, že 16 šol je bilo na tem področju. Jih je nemški okupator potem konec leta 1944 razbil, ampak najbolj je pa trpelo prebivalstvo, ker so res požgali, ne vem, vasi in Talele razstava, vidim, da gledate, je pa gostujoča razstava iz Maribora, ja, Društvo Trafika, pa govori o Johnu Denverju, ki je bil pravzaprav Škot, ki je v otroštvu odšel s starši v Novo Zelandijo in se je kot mlad prijavil v vojsko. In je prišel se bojevati v Grčijo in iz Grčije v Jugoslavijo, tako res zanimivo pot in je po pobegu iz zapora pristal med partizani in je pristal na koncu v Šercerjevi brigadi in se je boril s partizani in ja, mislim, res tako fascinantno zgodbo je imel. Je pa res, da je v bistvu tudi prišel na obisk potem po vojni v Slovenijo in tudi v našem gradu je bil gost in je bil odlikovan pravzaprav iz tudi strani Jugoslavije, Nove Zelandije, Grčije. Ja, tako, no, taka zanimiva zgodba je. Res zanimiva, no. V glavnem, to je bilo na področju, kjer je Nemčija okupirala naš del Posavja. Je pa še en del Posavja, ki ga je okupiral italijanski okupator, če se spomnite, sem prej razlagala. Tukaj pa se je odpor začel v letu 1942 in je bil ustanovljen v Gorjancih. Gorjanski bataljon, ki je tudi že dosegel tako obsežno osvobojeno ozemlje, vendar je pač tudi nekako bilo prekinjeno to delovanje. Sploh pa to področje je pravzaprav z kapitulacijo Italije prišlo potem pod nemškega okupatorja.
Tukaj pa predstavljamo umetnico Alenko Gerlovič, ki je povezana z Brežicami in tudi z našim muzejem, ker je večino svojega opusa podarila Posavskemu muzeju. Je bila pa tudi v Partizanih in tukaj predstavljamo dela iz časa, ko je bila partizanka. Njen oče je tudi, on je bil zdravnik v Brežicah, tako da so živeli, že kot otrok je živela v Brežicah in je tudi izgubila očeta med drugo svetovno vojno, no, tako. Tukaj recimo, če se usedete, se da slišati dnevnik iz prvih dni vojne. Slišati in v bistvu videti na zaslonu. Zdaj letos, sploh letos, ko spet nekako več govorimo o drugi svetovni vojni, ker je ta pomembna obletnica, tudi ljudje se kar najdejo spet neki dnevniki, recimo zapisi, takšni in drugačni. Tega smo sicer, ta dnevnik iz prvih 10 dni iz Sevnice smo že hranili v Posavskem muzeju, že odprej, vendar nekako smo letos ugotovili, da je še več tega, no, da ljudje še vedno to hranijo in da še se ne ločijo od tega. Ja, in se je tudi prav, da se ne, no. Tako da tukaj se da slišati dnevnik, no. Smo pa nekako tle pod napisom Živela svoboda in smo nekako prišli k temu koncu vojne, koncu odpora, koncu zmagi, no, začetku pravzaprav. Danes je tudi drugi del dokumentarca, kakor jaz razumem, na RTV Slovenija o zmagi in zdaj smo ravno v prostoru zmage, se pravi zmage in obnove pravzaprav. Kljub vsemu veselju in navdušenju, da je vojne konec, kapitulacija je bila podpisana sicer 8. maja zvečer, praznujemo pa 9. maja sicer zaradi tega, ker je Rusija praznovala in nam je še to ostalo od časov skupne Jugoslavije. Drugače pa je zavladalo veselje po 4 letih recimo na naših tleh vojne, je to res pričakovano, ampak po drugi strani pa po moje je zavladal tudi velik kaos, ker je bilo potrebno čisto praktično, ja, na eni strani praznovanje, proslave, mitingi, na drugi strani pa se je ob Savi valila ogromna množica vojske, se pravi od Nemcev do Ustašev, do domobrancev, vsi so v bistvu imeli cilj Avstrijo. Tudi naši kočevarji, ki so zasedali domovanja Posavcev. Tako da, ne vem, zasledila sem podatek, da je 400 000 vojakov šlo čez Slovenijo. Se pravi, takoj po vojni je prevzela oblast komunistična, komunisti, ki so tudi obračunali z vsemi, ki so jim med vojno
ki so bili med vojno na drugi strani. Tudi v Posavju se je to dogajalo. Po drugi strani so se pa vračali tudi begunci, to so tisti, ki so pred izganjanjem odšli, bodisi k sorodnikom na ozemlja, ki niso bila predvidena za izgon. Pa na drugi strani so prihajali domov tudi taboriščniki. Prihajali so vse do leta 1946, v naši družini celo konec leta 1946. Prihajali so domov tudi interniranci iz koncentracijskih taborišč. Tako da po moje je bilo res to leto 1945 takšno kaotično. Potrebno je bilo, kakor vidite, posejati posevke, vse je bilo uničeno, zemlja ni bila v celoti obdelana. Kar je bilo obdelanega, je pripadalo obvezni oddaji, se pravi, da je bila obvezna oddaja pridelkov. Mednarodna pomoč je prišla, v Brežice mislim, da so prišli 3 traktorji, ki so takoj začeli z delom. To je, mislim, da dedek na traktorju od enega od naših muzejskih sodelavcev, ki je žal pokojen. V teh prvih 5 letih je bilo res vloženega ogromno dela, izkazala se je mladina, mladinske brigade, ogromno prostovoljnega dela. Država je načrtno izvajala to 5-letko, da je v bistvu elektrificirala državo in industrializirala. Ta je v bistvu ustvarila nekako temelje za razvoj, ki se je začel potem od 50 let naprej. Tako da na koncu lahko rečem samo to, da po vsem tem, da letos že celo leto res se ukvarjam s temi različnimi temami od vojne, povezane z vojno, nam vsem skupaj želim, da se nam kaj takega ne zgodi. Čeprav včasih res izgleda naša situacija, v kateri živimo, zelo čudna, ne? In marsikdaj spominja na to, kaj je bilo v času pred drugo svetovno vojno, ampak jaz vse, kar lahko zaželim, da se takšno gorje več ne ponovi. Tukaj bom zaključila svoje vodstvo.